To pik je isti. Si mu vidio obraz? Sam. Ogovorio ga pa nisi. Stoj, privit. Če ti je dal kak zvok, če se lahko oglasiš, govori z mano. Če veš, da skrivno zlo grozi državi, ki ga lahko naprej vedoč preprečimo, govori. Nikar s povešenimi vekami ne išči med prahom plemenitega očeta. Sej veš, da je tako. Vse, kar živi, umre in se preseli iz narave v večnost. Prikupno je in časti vredno, Hamlet, to vaše vestno žalovanje za očetom. A vidite, vaš oče je izgubil svojega očeta, ta oče je izgubil svojega očeta in sinova dolžnost je, da ga nekaj časa spoštljivo objokuje. To je niti dragi mož, ta kača, ki ti je očeta usmrtu jedla. Na glavi nosi zdaj njegovo krono. Stric! Čekaj, srca! Ne trpite, ja! Ne daj, da je kraljevska danska postelja legla pohote in ogarnega in cesta! Slišala ste že o Hamletovi... Preobrazbi. Obenem pa doženeta iz vseh okoliščin in znamen, kaj nam neznanega ga muči, da bi mogli, ko bomo razumeli, tudi zdraviti. Bosta poplačena s hvaležnostjo, kot je primerna za spomin na kralja. Me poznate, gospod? Seveda, vi ste zvodnik. Ne, jaz že ne, gospod. Potem škoda, ker niste tak poštenjak. Poštenjak, gospod. Da? Biti pošten na tem svetu pomeni biti eden izmed 10 tisočev. Ja, to je zelo res, gospod. Vi imate hčer? Imam, gospod. Ne dajte ji na sonce. Spočetje je blagoslov. S čim sta se zamerila fortuni, da jo pošilja sem v ječo? V ječo, gospod. Danska je ječa. Zadnje čase sem, zakaj ne vem, izgubil vse veselje. Resnično je moje razpoloženje tako slabo, da se mi zdi ta lepa stavba, svet, pusta čer. Človek me ne radosti. Ne, tudi ženska ne, kot me da, namiguje vajno muzanje. Ničesa takega nisem imel v mislih, Hamlet. Ampak vseeno, bodita dobrodošla, Elsinor. Že dolgo si želim vrniti vam spominke, gospod, ki ste mi jih nekoč dajali. Tu prosim, najte jih nazaj. Biti ali ne biti je vprašanje. Je plemenite trpeti v duhu udarce in puščice zlobne sreče ali z orožjem v roke kljubovati morju nad loh in jih končati v boju. Umreti, spati, nič več. In spanjem narediti konec boli srca in tisoč mukam, ki jih deduje meso. Katero dopolnitev je želite iskreneje? Umreti, spati, spati in sanjati. Tu je ovira. Misel, kaj se nam bo sanjalo v smrtnem spancu, ko se izmotamo iz umrljivih štrena, zadrži. Od nje samo je beda tako dolgo živa. Se kdo neki bi prenašal šibo in porok sveta? Ne dnu ne pojdi! Podlež mi umoriš očeta, jaz njegov edini sin pa tebe podleža, odpošli mu rebesa. To je nagrada, ne pa maščevanje. Si pozabil, kdo sem? Nikakor ne. Kraljica, žena brata svojega moža in moja mati. Ko bi ne bila? Prav, pošlem druge, da spregovorijo s tabo. Ne! Sedi! Nikamor, dokaj ti ne podržim. Zrcala, ki ti pokaže, kar je skrito v tebi. O, kaj nameravš, moriti me? Prosim, pomagajte! Kaj, aj kralj? Aha, kaj si podgana! Kaj si naredil? Hudo skoraj, kot ubiti kralja in poročiti se z njegovim bratom. Kaj? Prav si slišala, poglej sliko in poglej drugo. Dva brata sta predstavljena. Tukaj, prelep obraz. Podoba, ki svetu da zaupanje v človeka, to je bil tvoj mož. In zdaj poglej, to pa je tvoj mož. Kaj nimaš oči?
oglednik jo je ogledal in ugotovil krščanski pogreb. Kako je to mogoče? Razen, če se ni utopila v samo obrambi? Koga ga potipni norca barovinskega, enkrat mi je zlil polno bučo rinskega na glavo. Jorik! On je bil lastnik te lobanje. Kraljevi norec! On! Thank you.